označil za peto kolonaške ljudi, ki so odpotovali slovenski osamosvojitvi. To vsekakor ni prvo neprimerno obnašanje kolega Mahniča. Ocenjujem, da je njegovo obnašanje pokalinsko, obsojena vredno in predvsem menim, da bi se moral poslanec Mahnič javno upravičiti vsem, ki je svojim obnašanjem prizadel. To od njega pričakujem, sam pa se v imenu državnega zbora vsekakor upravičujem vsem prizadetim. Na tej točki pozivam tudi poslansko skupino SDS, da razmisli, če je kolega Mahnič to še primeren za vodenje tako pomembnega odbora, kot je odbor za obrambo. Tam namreč menim.